na 6. seji Strateškega sveta za investicije in gradbeništvo pri Gospodarski zbornici Slovenije smo obravnavali dve glavni temi. Prvič, kako pospešiti investicije po krizi, ki nas je doletela, in drugo, kako dopolniti gradbeno zakonodajo, da ne bi bilo toliko ovir, ki smo jih opažali v zadnjih letih. Kar se tiče pospešitve investicij, sta obe ministrstvi, tako Ministrstvo za okolje in prostor kot Ministrstvo za infrastrukturo, opravili zelo pomembno delo z COVID-3 zakonom, kjer so bila vnešena nekatera določila, ki so ovirale investicijske procese, in s temi spremembami smo lahko optimisti, da bomo postopke umeščanja v prostor in pridobivanja dovolenj lahko upravljali hitrejše in bolj učinkovito. Drugo zelo pomembno dopolnilo zakonodaje pa je to, da tudi v Sloveniji upoštevamo smernice Evropske unije glede javnega naročanja, da na tem trgu ne morejo sodelovati ponudniki iz držav, kjer ne upoštevajo socialnih in ostalih standardov, ki veljajo v Evropski uniji. Na seji, kjer sta bila prisotna minister za infrastrukturo, gospod Vrtovec, in državni sekretar z Ministrstva za okolje, gospod Robert Rožac, sta postregla z najnovejšimi informacijami. Kot prvo, to sodelovanje med Ministrstvi za okolje in prostor in Ministrstvom za infrastrukturo je zgledno. To, kar v preteklih letih ni bil slučaj, in zato tudi tako veliki zastoji, ki smo jih ugotavljali. Druga stvar je, da recimo na Ministrstvu za infrastrukturo ugotavljajo, da se je nabralo za 700 milijonov projektov, ki zaradi različnih birokratskih zapletov z dovoljenji ne grejo naprej. In zato je seveda bilo nujno, da so se te spremembe vnesle v protikoronske zakone. Še bolj pomembno pa je, da se bo kompletna gradbena zakonodaja, ki je trenutno naravnana na manjše objekte, dopolnila, tako da bo sledila tudi potrebam zahtevnejših in kompleksnejših industrijskih in infrastrukturnih objektov. Lahko rečem, da je seja minila v pozitivnem duhu. Pred nami so veliki izzivi, tako na področju graden infrastrukture, kot seveda tudi na ostalih področjih, kot so bolnice, recimo klinični center, ki ga potrebujemo praktično novega, stanovanja, bom rekel, domovi za starejše občane. Skratka, izjemno velik potreb po gradni in obnovi. V Ljubljani imamo vrsto stolpnic, ki niso protipotresno varne. Skratka, velike potrebe, in to je tudi razlog, zakaj bomo povabili mlade, da grejo v te poklice, v gradbene poklice in vrsto spremljajočih poklicev. Ta panoga je perspektivna in zato tudi, in o tem smo govorili tudi na današnji seji, tudi povabilo k udeležbi na Akademiji gradbenih investicij, ki smo jo pred dvemi leti na Gospodarski zbornici ustanovili in kjer poučujemo inženirje, pa tudi ekonomiste in pravnike iz prakse na področju investicij, kako se lotevati investicij, pokrijemo celoten investicijski proces. In na tej akademiji, glede na to, da predava 25 res vrhunskih predavateljev iz prakse, dejansko vsak pridobi potrebna znanja za učinkovito vodenje in izvajanje investicij. Skratka, povabilo, v jeseni začnemo z naslednjo izvedbo Akademije gradbenih investicij.